na začetku, zdaj ko pred nami, ali še enkrat. In bi v tem trenutku tudi napovedal, da je predavanje, ki ga bomo zdaj slišali, tudi predavanje, ki nastane v sodelovanju z Univerzo v Gorici, ki ima oddelek v Ajdovščini, fizika. In cikl predavanj, ki ga je mogoče zaslediti s prehodi skozi vesolje, je cikl, ki se pojavlja v različnih krajih Slovenije in Miha je pripravil tudi predavanje na to temo, ki jo bom predstavil v tem sklopu predavanja skozi prehoda skozi vesolje. Več tem lahko slišite in si ogledate tudi na portalu vesolje, kjer bo tudi to predavanje objavljeno. Pozdravljeni. Moje ime, ko sem že dvakrat napovedal, je Miha Čanetič in pred 4 leti sem sedel v klopeh te gimnazije, bil v 4. letniku in sem zelo mirno sedel v klopeh. Tako, ko sem videl moje sošolce in sošolke, ki so bili pa dosti bolj živčni. Veste, marca se matura, drevi, aprila, se matura včasih že približuje. Ampak razlog za mojo mirnost ni bil desen, se slučajno že niti trknil tiste romane za slovenščino ali pa za vse anorganske spojine za kemijo, ampak desen se to med te fizika dobrani in na omejitelne. Tako da zlija, ki nas ni dosti tako nori, da gremo se spustiti tukaj, ker je bor lepo pred manj. No, da grem študirati fiziko, to vsem, kar smo na srednji šoli delali, za me ni bilo dvoma. S profesorjem, ravnateljem, Rutarjem smo tekom srednje šole je iz enega izmed 15 učiteljev še več, ki jih dijak doživi na srednji šoli, postal nek mentor. Z njim so se enkrat, dvakrat na tedensko dobivala v šoli, ne vi doma, da sva uredila vso potrebno logistiko, izmenjala ideje za veliko število projektov, ki sva jih izvajala. In eden izmed projektov je avtomatizacija astronomskega observatorija, katero vam predstavim danes. Najprej še malce uvoda. Tekom gimnazije smo jaz in moja dva kolega, ki bomo prek Skype-a klicali gor na Vrtljico, sodelovali na tekmovanjih iz znanja astronomije in fizike, in so delovčni tekmovanji, sam zelo jasno. In ko so se pa ta tekmovanja končala, se pripravljaš, tisto pišeš, pol če reš naprej, pišeš še en ali pa dva, in pa se pa tu konča, pa imam še pol leta za nič, da bi pač nič delati. In tako mi smo teli pa več, tu smo se skoraj nekih tedensko, večkrat na mesec dobili pri ali profesori Rutarji na travniki od spredi, ali pa smo šli gor na Vrtljico, na COV, na Nanos, nekaj so našo astronomsko opremo in zmrzavili, sicer srečni, pa še zmerno zmrzavili in opazovali slike in vesolje. In na enem izmed takih opazovanj, predvsem zmrzovali, ker doskrat se tudi zoblači in nikoli nereduza zmrzuješ, sem profesor Rutarji rekel, da pa ne bi bil fajn, da bi mi ta opazovanja izvajali iz udobja tople hiše, s čajem, piva od četrtega letnika naprej. In potem me je z veseljem, takoj vprašal nazaj in rekel, kaj pa bi bilo treba tu štimati, kako bi prenašali slike, kako bi poskrbeli, da je observatorij varen in vse, da je dosti ljudi misli. In potem sem mu rekel nekaj, kar se še zdaj z veseljem spominja in se tudi jaz, sem rekel, točno ne vem, sam se pa veselim vseh izzivov, ki jih bomo vseči po poti, ko sem prek sam zdaj, ker nisem tako priznat, da nimam pojma. Ampak ta moj prejšnji stav, veselimo se izzivov,
ki se bomo srečali, je nekakšno utelješnje našega pristopa do teh projektov in mojega pristopa do potem akademskega, ne, akademske karijere naprej. To naše neznanje, zavedali smo se našega neznanja, a nas to ne ustavilo. Ne? Ravno nasprotno, naše neznanje nas je uspodbudilo, da smo dneve in noči prevedeli na Google v tehničnih specifikacijah različnih oprem, govorili z izkušenimi astronomi, ki so takšne projekte že izvedli in tako naprej. Ampak, če bi, ne, lahko je misliti imeti velike ideje, ne, in če ne bi bilo za nami nekega financiranja, ne, kajti izgradnja nekega observatorija ni poceni, bi naš projekt ostal pri idejah. Ne. To kot veliko projektov, verjamem, da ostane. Ne. Če poljemo start-upe, ne, ne, 10% jih ne preživi par let. Na srečo je pa tukaj prišla kombinacija naše objektivne uspešnosti na tekmovanjih znanja in potem smo tudi s tem našim projektom zmagali na natečaju Slovenskega centra za odličnosti vesoljskih tehnologij SpaceSea in ne, poleg objektivnih, otipljivih, objektivnih dosežkov in naše subjektivne, a neč manj otipljive navdušenosti med znanosti in astronomijo, to v kombinaciji seveda ne zelo prepričljivimi profesorji fizike, ne, doseglo, da je naša srednja šola videla, da je to nakup te opreme smotrn. Tako se je začela moja pot, ki me je vodila iz te stavbe, iz gimnazije Ajdovščina, prek fakultete za matematiko in fiziko na Univerzi v Ljubljani, do mojega magistrskega študija v Nemčiji, tukaj pred vas zdaj. Sedaj sledi predstavitev avtomatizacije astronomskega observatorija in potem kasneje, ne, nehitro še malo, moje delo na Max Planck inštitutu za sončni sistem v Nemčiji, ker sem zdaj pol leta izvajal raziskave. Vete v upravljanje kupole in teleskope nadaljamo. Tako, pa začnimo. Astronomija je stara znanost, ne, malo voda, ki me je stara znanost delili že v prejšnjih tisočletji. Ker z nas so bili fascinirani, ne, nad nebom dej, ne, astronomija je drugo od astrologije, ne, sam tudi ne, jaz sem videl, ti si astronom, ali tu je strok? Ne, tizel je bil en primer starega teleskopa, ne, tudi pa so moderni, ne, zakaj so na gorah, ne, so čim više, čim odpočne civilizacije, ne, zda, ker smo astronomi ful asocijalni, ampak zda, ker enostavno više kosi, manj zraka je na tabo, atmosfera ti kvali, tako če čim manj zraka, ljudje povzročamo se zgodno manj, poleg vseh drugih, ne, da astronome edino zdaj ga se zgodno onesnaženje in te više civilizacije, ne, manj je svetlobe, ne, nebo in pač lepši se snike, da taj naš observator je više, ne. Tako, pa se da, ne, ta projekt je bil omogočen v največji miri iz strani srednje šole Denopljona Ajdovščina, potem tudi osnovna šola Draga Barica, občina Ajdovščina in osnovna šola Dina Roka, kratko je kratka Pripravska dolina zajeta. Ne. Tako zelo jasno je. Danes notranjost bomo videli v živu, kasneje, pa snega nima. Tako, no, pa začnimo. Observatorij je sestavljen iz večjih stvari, ne. Na eni strani imamo samo observatorij, na druge strani imamo pa stvari, ki omogočajo observatorij, kde dela, ne, se pravi oprema in pol elektrika, internet, ne, kar se javi. Polemo opremo, oprema se posled deli na programsko strojno, ti najprej kupeš neke komponente, sestaviš in pol upraviš pa neki program. Tako, se pravi, kaj je? Če je naš črno-bleš teleskop, kaj je največja stvar, se je teleskop najprej da adaptivno optiko, ki skrbi, da so zvezdnice, da so zvezdnice ostre in da se slika lepa. Druga stvar je sekundarna kamera, ki se popa tam na vrhu, ne, se veste schemo, ki gleda, ki skrbi z usmerjenost teleskopa,
In potem imamo na zadnje v splav barv prikazan filtrsko kolo, ki nam omogoča delati posnetke v različnih barvah. In na zadnje je še kamera, ki zbira fotončke. Zdaj, da vam pokažemo, da so pač, kaj se zajema tu, ne? CCD kamera. Ne? Pri CCD kameri se moramo odločiti, kde nekak čip ima in moramo pa tako elektroniko vzamemo. Zdaj, čip ima par specifikacij. Tu so dosti tehnične stvari, ampak si bomo se samo hitro zelo šli spravi. Treba je paziti, koliko je čip občutljiv. Ne? Če hočemo mi videti, kako svetijo neke zvezde, če hočemo videti samo plave zvezde, moramo paziti, da je naš čip občutljiv v plavi barvi. Ne? Če hočemo nekaj, ki je v rdeči barvi, moramo čip, ki je dosti občutljiv v rdeči barvi. Ne? Enostavno. Druga stvar je velikost čipa, tu je pač tudi dosti logično, ne? Se pravi, če vidi, aha, tle pa ni videti. Ok. V mojem ekranu je tle en rdeč kvadratek, če uporabljamo majhen čip, če pa uporabljamo velik čip, pa zajamemo celo galaksijo v isto sliko. Ne? Podobno, ne? TVD galaksiji z majhnim čipom sploh ne moramo videti, ne? Tle kvadratek, ki ga obkrožavam, ga ni videti tam. Ne? Če pa imamo večji čip, ki je pač dražji, ne? Pa lahko v obe galaksiji krati spravi manj posnetkov za isto število objektov za jedno. Kar je, če moraš ti posneti celo nebu, imaš dva dni za pomerz, zelo pomembno. Druga stvar je elektronika. Ne. Vse stvari, ne, tudi kupovne se telefon, ne, zdaj, če jaz tu potipam v polivce, zelo topo. Ne. In bolj ko je topo, več šuma nam povzroča kamera. Ne. Pa, ne, kamera se greje, ko dela, zdaj ti jo moraš hladiti. Ne. In tle je sam prikazano, da je manjša to je temperatura, ne? Različne barve ima različne temperature, ne? Modra svetlo je ima 20 stopin in je čip iz rušenih, znači napaka, slika je zelo velika. Ne? Bolj ko ohladiš kamero, manjša je napaka. Ne? Okay. In na zadnje je še pač neka napaka, ko ti prebereš slik, ki se doda. Ne? Tu je vse treba paziti, da sem vam pokazal, da je treba paziti pri izbiri čipa, in vse skupaj se tu na koncu nekako se šteje v dinamični razpon. Ne? Tu so iste slike, ne? Samo da je tam majhen dinamični razpon, se pravi lahko vidimo, ali sem v svetle dele slike, ne? Sem v svetle dele slike, ali pa, ne, kar je v temi, ampak vedemo v oci del, ki je svet presvetljen. Ne? Če imamo pa kvalitetno kamero, ko je na desni, ne? Pa vidimo vse hkrati. In tu je, naprimer, ne, tu je naša slika, ki smo posneli, je tukaj lepo videti. Ne? Lepo je vidjeti tebe krilca, da reči, no ja, tle ni neč videti. Pač, ne, tle v sredini so še neke strukture, ker če hočemo mi posnjeti, moramo imeti drugačno opremo, ne, sam tu je. Polnit, ne, ja, tle vse pejo, ne, sam metem, če meri druge sredine. Druga stvar so filtri, zdaj te ravno filtre, ne tako kot na telefonih, ne, telefon, ne, ne poslikaš, ti povede barna slika, ne. CCD filtri so po defaulti monokromatski, ne? Se pravi, imajo, ne poznamo črno-belo sliko, sam šteješ fotončke, ne? Ne šteješ, koliko je modri, koliko je rdečih. Ne? Se pravi, če hočeš ti narediti barne slike, ko ste jo videli prej, moraš imeti ti tri filtre, ne posneti najprej sliko. Neko da bi rekel, da bi te primerili sliko ves z zelenim filtrem, pa bi zamenil filtr, da rdečega, modrega in pa bi se tudi zložil skupaj, pa bi dobili tako sliko, kot če sam dam ti telefon in ti ne. Zanimiva stvar so pa ozkopasovni filtri. Ne. Mi vemo, da nekatere molekule, ne, naprimer vodik, ki ima 13,6 elektronvolta prvo ionizacijsko stanje, in mi vemo, da je 15% vse stvari v vesolju stavljeno iz vodika. In če hočemo mi neke meglice, ki vemo, da so, hočemo spremeniti, kako se vodik v nekih meglicah obnaša, kje je, ne, vzamemo mi filter, ki spusti skozi sam točno določeno valovno dolžino in potem, ne, nam pade ven dosti boljši. Ne, spravi, če na levi, filter na levi sliki je dosti bolj vozek kot filter na desni sliki. Ne. Ko veste, da je kontrast med meglico in zvezdami tukaj dosti večji, ne, da je prečina zvezd zgine na levi sliki, potem na desni sliki nam pa zvezde kvarja našo sliko. Ne. Mi pa hodimo sam naš objekt, ne, te zvezde, ne. Isto je do romantike.
Sam še ena stvar, ne, nebu se vrti, ne, se premika, če daj vidite, ne, in bo bo veliki, veliki bo stem, in tle, ne, tekom isti noči bo, tekom 14 noči se bo obrnil okoli. In ti moraš imeti teleskop in montažo, ne, ker enostavno pač sam sledi temu premikanju. In za to narediti, postaneš ti slik tvojene zvezde, si so sekundarno kamero in potem popravljaš, da ostane zmerom primerno. To je samo tako, da bomo spuščali. Na stvari fokus, ne, tu je zihar vsak, ki je že daj sliko, ne, se pravi, slika nocer, ne, slikaš in je, nisi nad popravo fokusa, ne, in imaš tisti bohav tam v fokusi, ne, osebo, ki se sliko pred sabo, je pa bluri, ne, se pravi, tudi, tudi, tudi pri astronomiji, ne, sam, da je pravi, na levi strani, ne, je slika izven fokusa, so take packe, ne, tam pa je v fokusi, in je pa pač lepa črnica, kakor mora biti, če ti snimaš nebu dalj časa, ne, ker se zvedica malo premakne tekom slike. In prvi, ne, v telefoni pa sledi majhne magnetke, ki vam popravljajo fokus, na velikih fotoaparatih premikaš, ker pa so naše opreme težke več 10 kg, pa moraš imeti pač posebno sestavljeno neko, nek objektiv, ga ne ti vrtiš, ampak ga noter motorčki ne biti 80 nanometrov, naprimer prines je to sposobno premikati. Ne. In pri taki natančnosti, sam za zanimivost, ne, je treba paziti na toplotno raztezanje materijala. Ne. Ti veš, ne, da bolj premrzlo, bolj se vse skrči, ne, tudi mi, ne, če ne zime. Bolj kot dobro bolj se raztezne. In dejansko ti imaš naš observatorij gor na Vodnici zdaj in tam se spusti do minus 20, ne, minus 10, čez poletje pa še ne prijeti do 25, ne, pa imaš velik razpon temperatur in tu moraš samo kompenzirati, mora ta stvar popravljena, ker če nemaš same slike. To je bil dejansko problem Hubla, ne, ko smo mogli posled Space Shuttle pa popraviti, ne, da se držali v finalu. Tako, ostala oprema, sam ne hitro, treba je skrbeti za povezljivost, ne, če si ti na neki lokaciji, ki je čim više, čim bolj proč od ljudi, ne, povredno tudi interneta nimaš, ne, kar je treba zrihtet. Treba je svejati zaščito, predvsem je tukaj, ki živimo v dozvani državi, ne, je treba se paziti predvsem samo premjena, ne, če začne burja piha, je treba zaprti, se nima, kaj se dohaja dež, ima te stvari vse ničine. In nadzor, ne, da vidite, če nekaj delamo še eno kamero, vidiš, če se nekaj kam udarilo, pa če še nekaj strela v dani. Lej, opremo, ne, jaz smo šli čez strojno opremo, prvo še na programsko opremo. Vsak element ima svojo, svoj del programske opreme. Ne, ne interesant, da vam tako ne, tu je teh programov malo umurje. Potem pa imaš ti en program, ki ti vse te skupaj zbiže in kontrolira, ne, se tako nek nadzornik, ne, vodja izmenja, ne, kontrolira vse stvari tudi dele. Tako, elektrika in internet, ne, izbira smo imeli predstavljeni funkcionatorji ali bi se tako električno omrežje, kar pomeni, da moraš kopet, ali pa sončno elektrarno, v katero imaš pol probleme, ne, slabo vreme, menjava baterij, baterije in take stvari. Internet, več možnih žitov smo šli skozi, ena je vlada, bi streli, tu so dejansko testirali, smo postavili eno antenco tle, eno antenco gor in pa so streli na 10 km Wi-Fi, ne, to je malo več, kot pa navadi lobi. Druga stvar je povezava prek kabla, kot sem rekel, ne, da je do bližega internetna elektrike. Ne. In na zadnje je neka brezžična povezava, ne ena dolga, ampak več krajših. Še zadnja pa satelitski internet, ki je pa naročina preč draha, ne, se se znači. Tako tu je, tu je bil ta naš projekt, ki smo mi naredili v četrtem letniki gimnazije. In zdaj bomo sam še pokazal, ne, da je ena par slik, ne, tukaj je tu je neš motorik, tukaj je, na, evo, ne, to je taka scenska, tu je v gradni, ne, in tle je tako med drevesi. Zdaj, tu je bil tu, prvi del, ne? Obstaj, da sem. Dobre.
zdaj pa rabim 20. Tako da ja, ne, zdaj, sam kar sem tel s tem pokazati, je, ne, da učitelji v gimnaziji ne dvom, kaj so vaši dijaki zmožni, ne, če jim daste šanso. Tako. Zdaj se vrnemo na... Ne. Zdaj da gremo naprej. Tako, ja, kakšna vprašanja za to, ali naredimo... Gremo jaz naprej na Max Planck, ali pauza? Ja, zadnje pol leta se opredelil na Max Plancku za sončni sistem v Göttingenu, tu je, če poliješ mapo Nemčije, nad Nojem. V skupini Sol, ki je Connecting Solar and Stellar Variability. Financirana je z evropskega research councila. Tu je ERC Starting Grant, pomeni, da je moj supervisor dobil 1,5 milijona evrov za naslednjih 5 let, ki jih lahko porabi, da zaposli študente, dva doktorska študenta, tri postdoke in seveda ne. Začeli smo uradno s 1. januarjem 2016, jaz sem pa tam že malo odprej, od 1. augusta. Tako, in kaj mi delamo? Zdaj, najprej, da poudarim interdisciplinarnost, ki je že Bor povedal, ne, zdaj, naša skupina sodeluje se z oddelkom za Sonce in heliosfero, ki se obadamo s Soncem in vezdami, ker ne zanima, kako vpliva Sonce na podnebje Zemlje, sodelujemo tudi z skupino, ki se obada s tem, ker ne zanima, kako se notranje Sonca ne, je zelo divja, ne, z visoke temperaturi in vsega. Sodelujemo z ekipo, ki se obada specifično s tem in ne z drugim. In potem sodelujemo še z univerzo v Göttingeni in še se z enih se obadajo, kako se Sonce niha. Ne, sam da, ne. Tu redko kaj v znanosti, da danes se naredi sam, ne. Če poliješ ti članke iz CERN-a, ne, je 250 avtorjev, ne. Na vsakem članki CERN zaposluje 1000 znanstvenikov v tako financiranje, ne, in noben danes skoraj ne dela več nad sam, ne. Take so, take, pa tu je treba izdelati, ni tu, oh, eureka, ne. Kaj ne zanima, ne. Tu je Total Solar Irradiance. Total Solar Irradiance, oziroma skupen sončni sev, to moram prav prebrati, ne. Spektralno, skupen sončni sev pomeni spektralno integriran sončni fluks na ene astronomske enote od Sonca. To pomeni, ne, da ti pogledaš, koliko Sonce sveti, v vseh barvah se šteješ iz sebe, iz vseh barv in sam skaliraš neko razdaljo, nekaj Zemlja ni na isti razdalji od Sonca. In če mi pogledamo, ne, ko se ta vse spreminja, ne, če bi ti gledal na uč Sonce, se ne, ne spreminjilo, ne, če bi se sveti 1366 vatov na kvadratni meter, ne, tu je, ko miraš fluks na Zemlji, in spreminja se ne za cirka 2, ne, če poljezde maksimume pa minimume tam, ne, svoj tu je cirka procent, ne, če bi gledal ti se ne bi videl, ne, ampak mehanizmi, ki so krivi za to, so pa zelo pomembni. In tudi mi spremenljivo Sonca poznamo zelo dobro, to je naš cilj pa je iz naše znanje, iz spremenljivosti Sonca prenesti na vse ostale zvezde, če pa ne na vse ostale, pa saj ne Sonc podobne. Tako. Ne, zanimajo nas časovne skale sončne aktivnosti. Poznamo ta 11-letni minimum, ne, ki ga vidi se, ne, se pravi, tle je 80, pol cirka tle je 91. Ne, in zanimajo nas tudi druge skale, ker če pogledate ta minimum 23-24 je dost nižji, ne, od minimuma 22-23, in še dost, in še bodo snižji od minimuma 21-22, plus maksimum, ko ga zdaj doživljamo, je dost snižji od maksimuma leta 90, ne, in mi hočemo vse to pojasniti. Tako, deli te predstavitve so v angleščini, ja, sam, kakšne stvari, ki se je res težko prevede in so lepi izrazi v angleščini. Tako, če mi pozumamo noter, tam na obdobje enega leta in si pogledamo meritve dveh različnih vesolskih probin, Tima in Premosa,
Vidimo, da ja, še prej tim je starejša stvar, dela že od leta 80, ne, tisti podatki so tima. In nam podaja podatke, ne, vsako 6 ur nam poda eno vrednost. Medtem, ko nam premos, kaj novejša stvar, poda podatke vsake 2 minuti. In ko videste, so podatki premosa na vzgor omejeni, razen, ne vem, atleta, ne, še par točk, s podatki tima. Načeloma, ko ti vidiš tu, ne, ko je eksperimental stobilje, reče, tu je šum, ne, nov instrument je za nič. Ne. Pa mi vemo, da je to nov instrument, ni za nič, ker je tač, rigorozno testiranje predstavno. To je nam pomeni, ne, da smo s tem novim instrumentom odkrili, da sunce dost bolj aktivno, ko smo mislili, ne, ne varira le na časovnih skalah nekaj dni, ne, le, ne, le en dan, drugi dan, ne, pa da gre gor pa dol v roku par dni, a pa gre, rok, gre gor in dol v roku iste ure. Ne. Kaj se svetlo sunca spreminja sicer zelo malo, ne, v roku ene ure. Podatke, ne, če hočemo mi prenesti naše znanje iz sunca na zvezde, ravno vedeti, ravno vedeti podatke o zvezdah, ne. Imamo dve vrste podatkov, zemljske, oziroma ground-based podatke in space-borne podatke, podatke vesolja. Potem sam različne karakteristike imajo, ne, zemlje med dupoceni teleskop, ne, ga postaviš, daš eno astronoma tja in tu, je, samo pa spremljajo 100 zvezd in dolgo časa. Medtem, ko v vesolju je med stvari drago, v akvarju se ne moreš popraviti, ne, Hubble, no pa spremlja 10.000 zvezd, nažalost pa sam velikostni razred, ne, 100 dni, stvari Kepler je v 300 dni, ne, en letru. In nekateri primeri so enoglasnični observatori, bolj avtomatski, ne, nekaj komeš. In potem še Kepler korot in prihajajoče misije, ki bodo v bližnji prihodnosti res revolucionirale to področje. Tako, na zgurni skici si nestavi vzalno sonce in potem eno sonce podobno zvezdo. Zdaj, tukaj morate malo mišljivo uporabljati, da videste, gdje sem graf, ne, da sta podobna. Ma načeloma, ne, na isti časovni skali se isto spremenijo, ne. Podatki, kot se rekel, so dosti slavni. Za druge zvezde, ne, sonce. In potem imamo pa, tu so podatki, ti so podatki iz Zemlje, tu so pa podatki iz vesolja, ne, kamerni atmosfere in vse dost boljši, tako imamo pa dost bolj detaljne, ne. Tako. Izvor spreminjanja svetlosti smo ugotovili na sonci, da je magnetizem, se pravi majhna magnetna polja, se jih ne da zaznati, da se pa zaznati njihove vplive, povzročijo, da se na soncu pojavijo spot, se pravi pege. In okoli peg se pojavijo odkomenjene fakule. In fakule so dost bolj tople od poprečnega sonca, pege pa so dost bolj mrzle. Ne? In potem se ta borba med pegami, med pojavnostjo peg, ne, če se zapravi pega, koliko fakule se pojavi v kuli, ne, ali bo zmagala, ne, in naredila sunce bolj svetlo, ali manj svetlo, s tem, ko se pojavi v kuli pegi. Ne. In zbavi, skupni sev je izsev peg plus izsev fakul. Tako, tu je posnetek, če bi se kaj premika, ne, ne ste, tako je ta granulacija. Ne. Tu je zelo zmiro povijed, ko se tu vzpostavi, to so take omore, ki se imajo neko za neke pogoje, imajo neko karakteristično velikost. In neko, kar veste, središča so dost bolj svetla, tako tam prihaja masa, topla masa gor, ne, potem zrne vrh in se spusti po robih, temnih robih gor. Ne. In tu vidi se, ne, da tu se ful spreminja in ko se tu ful spreminja, se tudi bolj, ne, svetlost spreminja in zelo hitro, ne, to je real time posnetek. Tako ne, kaj hočemo narediti? Cilji, kako tipično je Sonce kot aktivna zvezda, če vzamemo dolgoročno opazovanje, vidimo, da je Sonce nenavadno tiho, ne, spravi se je leno, ne, ne niha dosti. Če pa vzamemo dnevna opazovanja, je tu pa še, ko se reče, ongoing controversy, kjer se še kregajo, ali je sunce, ali je sonce soncu podobna zvezda, ali ni. Pač, ti opazuješ zvezde, ki so velike, podobno tople, podobno stare kot sunce, ne? Bolj opazuješ sunce in vidiš, da ti sunce dobro odsunaš v vse une.
pa so zvezde in eksoplaneti. Ne? Če mi vemo, tu bom pol imel eno lepo slikco, se pravi, če ti hočeš, ne, tudi je ful popularno in futnarja, to mi detektirati eksoplanete in življenje, drugje in tu. In če hočeš ti, če se tebi zvezda spreminja, ti pa tu in ta metoda zaznave eksoplaneta je taka, da poleješ, kako vpliva planetna svetlost zvezde, ne? In če ti svetlost zvezde spreminja zaradi zvezde same, pa moraš ti dobro obvladiti, kako se svetlost zvezde spreminja zaradi zvezde same, da lahko rečeš, da je lahko neka zvezda v planetu. In nazadnje je vpliv Sonca na naše podnebje. Ne? Se pravi, in napovedovanje obnašanja Sonca v prihodnosti in ekstrapoliranje nazaj. Ne, kako se Sonce obnaša. Kako bomo to naredili? Ne? Ponavadi z računalniki, v resnici pa z velikimi računalniki, ne, večmilijonskimi klastri, ki pohanjajo naše kode. Zdaj se še malo o tem. Ja. Tako, začnemo se z evolucijo magnetnega fluksa, to sem rekel, nekaj malo dosti magnetnih pol, ki se spreminjajo. Te magnetni fluksi tvorijo različne strukture, ki smo jih previdili, ne, tisto, ki se, je iz te granulacije, ki se je premikalo, ne, sliko snedek, ustvarjajo take strukture različne, ali pa pege, ali pa kakšne erupcije, ne. In potem uporabimo mi, kad vemo, kako je Sunce sestavljeno, no, vemo, kako bolj Sunce sveti. Ne, to je, pa naredimo, sintetiziramo spektr, ne, sevalni prenos, prejšimo enak sevalnega prenosa, ne, kalkulator, ja. In potem združamo to duje in začunamo spremenljivost Sonca. Potem uporabimo, podatke, izmerjene podatke in primerjamo seveda, ne, kako je že bolj pokazal, ne, ti narediš model, ščaraš model, narediš rezultate in pa moraš nekaj preveriti, ne. Če je bil, ne, Richard Feynman je rekel, ni varno, koliko je lepa tvoja teorija, ne, koliko si pametno, dokler se navijema z rezultati in nič ni vredna, ne. In pol, ne, seveda dobimo Nobelovo. Zdaj, tebe tri obkrožene zaenkrat delamo, se pravi, jaz delam sevalnem prenosi, se opadam s kodem, ki delam sevalnem prenos. PhD študentka Emiliana se obvala s obdelavo podatkov in najnovejši postdokinja se obvala s evolucijo magnetnega fluksa. Trenutno stanje, pravi, kako se spreminja svetli graf, ki nam prikazuje, da naš model se zelo dobro ujema s podatki za Sonce. Zdaj, mi znamo napovedati, kako se Sonce spreminja iz te minute na drugo minuto, iz danes na naslednje leto, iz danes na 30 let nazaj in tako, ne. Zdaj, ne, osnovo imamo, ne pa moramo biti vsem še prenesti na zvezde. Kar bomo naredili, kako sem pokazal na prejšnjem slajdu. Ja, ne, zdaj sam ne pokažem, kaj mislim, da Sonce ni Sonce podobna zvezda. Ne. Ti imaš, se pravi, na X osi imaš aktivnost, na Y osi imaš, kako se ta spreminja. In če poleješ, ne, zvezde so na puneni črti, medtem ko naše Sonce ne pade dol. Ne, je Sonce Sonce podobna zvezda in ko se ne prašaš, zmeraj se prašaš, ali so podatke narobe, ali so meritve narobe. Podatke narobe, ali so simulacije narobe, ne? In ko se kaj je radija. Ko spiče, ne, Sonce je, pa so to so značeno z radiječo, ne? Nekaj večina zvezd in predvidevamo, da Sonce bi moglo biti tle je Sonce. Kaj se miša? Dobro. Ne, pa je Sonce radiječe in moramo bi biti na gori načeloma, ne, kaj se premika, kako lahko premiknemo gor in potem je dejansko moj šef dal en članek, leta 2016, da so ne ključna, ne bi bilo, ti imaš dosti parametrov in pri Sunci so se lih te parametri tako uštimeli, da čeprav je Sunce zelo obična zvezda, ne, eno je tako zvezda, ki je največ v vesolju, da tak ima lih, tako, lih je v takem obdobju svoje starosti, lih tok ima tako sestavo ima, da izgleda, da je zelo čuden. Ne? In če uporabiš, če popravke, da smo tudi, da smo se dejansko navadni.
Ja, če pogledamo Sonce, ne, na gubni primer je Sonce, spodno pa je neka zvezda, ki jo je opazoval Kepler. Ne. In če vidite skalo, ne, sonce se spreminja za tisoč part spremilja, ne, med tem, ko in tu različno, ne, se pravi, od leta 2000 do 2005 se je ful spreminjalo, od leta 2005 do 2010 pa to smalo, med tem, ko druge zvezde se ne spreminjajo toliko, ne, je zelo majhen, ne, in se enos konstant. Tako, zdaj še zadnje, ne, kako detektiramo eksoplanete, ne, se pravi, planet tvorijo tudi zvezde in premika zvezdo malo zaradi tega, mi spremljamo svetlobo zvezde in samo svetloba zvezde, kot sem omenil, se pa spreminja tudi zaradi zvezde same. Ne. In če hočemo mi, in ocene polti pobejo, ne, da če sunce, da če Zemlja premikne sunce za 10 cm na sekundo, je ta navidezen premik sunca zaradi njegove lastne aktivnosti 5 metrov na sekundo. Ne. Se pravi, to so velikostne redne razlike, ki jih treba poštevati, če ne napiti, prepričite si najdu planete okoli vsake zvezde, ne. Pa ne veš, če si res najdu. Tako. In zdaj tle bom, tle bom pa zdaj zaključil. Sam še ljudje, ne, ki smo tam in Natalija, Saša, Eljan, jaz in Rina. Katera je glavna tehnična ovira? Mislim, načeloma ne, imaš ti ene teleskope, ki se naredi leto vrtet in take fore in so v lepi orbiti, se pravi, če gledajo, če moram gledati Sunce, so v ena orbiti, ne, v ena točki in zelo enostavno gledajo Sunce, brez da porabijo dosti benzina, ne, enega imaš tam že od leta 80, ne, leti, ne, no, da. Druge imaš bolj Kepler, ne, ki so vsem pa žiroskopi pohvali. Ne. Kepler se mora vrteti, da je pogledal večji del neba. Ne. Kepler se ne vrti, sorry, se gaja. Kepler je malo mogel ohranjevati orientacijo na drugačen način, kot tisti, ki gleda Sunce. In danes so mu pokvarili žiroskopi, ki ga držijo orientiranega. In zdaj so ful fajn stvar naredili, da so rekli, ok, ne, glavna misija se je končala. In zdaj vejo, da se nekontrolirano vrti. Jaz rekel, dobro, bomo pa boli vse te zvezde, ki so. Ja, zelo omejeno pomoč lahko opazujejo. No. Žiroskop tudi Hubble, ne? Hubble se tudi v žiroskopih. So šli popravili, so mogli tudi, Hubble so že trikrat popravljali, ne? Mislim, zamenjali, ne? Izmerno popravljajo žiroskope, ne? Tu ima tako, na šoku, na, ja. Pač načeloma, vse te misije pa ljudi omejeno, izmero imaš ti omejeno, koliko benzina natankaš, ne vrter. In bolj inženjeri izmero se zlažujo, natankajo malo več in pol je, oho, koliko je varoč naša mašina in pol zahtevajo podaljšene misije, ne. S tem načinem se pol, sam Hubble je blizi, ne. Hubble je v 30 km, 40 km nad nami, ne. Medtem, ko vsi ti, ki opazujejo zvezde, so oddaljeni, so, ne vem, čez 3, so, ne, 10.000 km proti Zemlje, tam ti jih ne moreš popravljati. Ja, čeljamo so. V žiroskopi nisem pa ekspert v vesolskih probinih. Če bi jaz lahko eno vprašanje, ko zelo ne strokovno, kaj meni je dajdu ta romantična slika, da ruši je čoprosti. Pa kaj vemo, da ni še toliko dolgo, ki si še hodil pošiljen pora, že malega časa, ne, kaj je bilo vse.
tako ne. Če pomislim res, ne, bi rekel, da ne, verjamem, da ne bi na katero gimnazijo bi šel, bi več ali manj dobil isto osnovno znanje, ne, večine predmetov. Ne. Predvsem, kako sem se zapolnil to gimnazijo, je po tem projekti, ne, ki sem res posvetil dosti časa, plus po še v drugi projekti, ne, pač, ki smo se obavljali, ne, jaz smo več, da smo Maruševičo, smo imeli neko, kako se je evolucija očesa, ne, pa sem ljudem sem bil tu, pa še na mednarodno izmenjavo smo organizirali z Norveško in Bulgarijo. Ne, in te projekti so mi ne, ostali v srci, ne, le, ne, tu. Pa. No, tu, pač tu se mi zdi, da je dosti pomenjeno, tu mentorstvo, ne. Sej jaz bi lahko rekel, da bi imel observatorije, ne, sam, če ne bi imeli Če se vaš inštitut ukvarja z, oziroma sodeluje pri razvoju satelitov za nove misije, ja, v sklopu ESA, oziroma kjer... v sklopu Evropske vesoljske agencije. Ogromni del rozete bo sestavljen na našem inštitutu. Se pravi, tu so sicer inženjeri, ki so sločeni od nas, pač drugi del Bajtene. In ja, tem primer kamera, vse one slike, ki ste videli od Dunga, Garimen, Čeremenko, kakor je že, tisti kometne vodniki račke, to je vse bilo narejeno na tem inštitutu. Sodelujejo tudi pri, ja, pri šeparjih, ne bom rekel. In mirne, to so najdugo ta solv, ne, ki je solar variability, ne, sam glavi večer, ki ven ne vem, pri kjer kratice, ki se vse obadajo. Vse pa pri parjih, ki se obadajo prosto s to spremenljivostjo, ne obadam se pa, naprimer, pri eni, ki bo mirna gravitacijske valove, eni same. Pa ne znam, ki mi gledajo sunce in zvezde. Kakšna je pa frekvenca teh misij? Kako pogosto so pojeđe nove misije? ESA ima več tipov misij, ne imaš Cornerstone misije, kakor sta Gaia pa Rosetta. Ne, ne vem, da je bila Rosetta točno, ne, pojerala sedem let, da je prišla do tja. Rano, ne vem, sem bom malo zlobno rekel, ne, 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 70 let je ena Cornerstone, majhne smo pa, majhne pa ne slišiš po medijih. Ne, sem se to vprašal. Ja, ja, ne. To je pa zanimivo, ne, če nisi, ne, no, si v znanosti, ne, sem res prvič se slišal, kar je Bordena se razlava, ne. Pa šla lihto fizika, ne, misla neki delič, še vedno so pa ful delič, ne. Ja, blizu, ali... Ja, se pravi, ne, da zadnji človek, ki je poznal so znanost, je umrl približno v 17. stoletju. Mislim, da je ena oseba lahko poznala. Ja, ker... Ja, če smo končali, pole, zdaj se jih pokličimo v prvi pripane. Še nekaj kazal, da je nobenih novnosti, da je Thank you.
čakamo na, na malo predstavitev teleskopa, ne, da ne bo sam videli scheme, ne. Sama da luči ugasne. Neč ni videti, ko luči ugasne. Evo, se mi že. Okay. Ne še enkrat nazaj, da sam ne povem, čaki, še tu, ne. To je Gal Nemut, prijatelj in so avtor tega observatorija, in to je Jernej Črnigoj, in smo bili vsi tle dijaki in štiš del fiziko. Tako. Ja, evo, začni. Celotna postavitev našega teleskopa, se pa nekaj pač še ljudi, kak je ne svojno, se pravi pač, in se pravi zelo pač pokosnih pokazali, se pravi, tukaj bo jedne zdaj pokazal na kamero, se pravi, to je, da bo modra stvar. Se imaš tako kakšno lučko, da bi posvetla? Ne. Ok. Še telefon se. Ja, tako, čaki. Boljš? Še, ajde. No, evo, kamera, ko je zadnja kamera, se direktno vidi kolos smiti. Pač tukaj se te filtri vletijo, pač dobimo razne kombinatke. Zadnja tega filtri je pa, vidimo pač glavni del naše montaže, ki je pač v bistvu teleskop, kaj ne pokaži. Evo. Zdaj, ko smo kupili, ne, bomo zdaj s tem teleskopom skozi pretino pogledati ven, da pač vidimo nebo. No, zdaj opravljeni. Evo. To se ideja je bila, ne, da bi jaz se prek mojega desktopa povedal od oddaljnega navizija, povezal na njih, ker bi vam da se pripravil mesti in gumbi, pa bi dobili real-time slikco ene galaksije. Sam, da je to sam obležen. Kaj je vlačen? Kako bi vlačen? Ne vem, damo še eno minuto, da ne spokliče sta, če ne uspe sta, da zaključili, kar smo že dolgi. Ja. To je, kar je bo rekel, ne, trenutka uspeha je vrmatne.